Četrti pripravljalni tekmi naših pubecov so nasproti stali hrvaški drugoligaši iz nogometnega kluba Gorica. In začelo se je zelo hitro, zgodnjim vodstvom Maribora. Že v četrti minuti je tako polno zadel naš kapetan Tavares. Gostje so prvič zatresli mrežo v 8. minuti, ko je v polno zadel Maloku, a iz prepovedanega položaja. No, prepovedanega položaja pa ni bilo v 13. minuti, ko je Gorica izenačila na 1:1, je rezultat postavil Tatar. V 20. minuti je Dare Vršič poizkušal z glavo, ni veliko manjkalo. Še ena lepa priložnost za Maribor v 22. minuti, ko je Celar lepo sprožil, branil je Kahlina. Še lepše je Kahlina obranil strel Šulerju iz dobrih 20 metrov v 23. minuti. Zadnja lepa priložnost v prvem polčasu pa je bila za goste, v 25. minuti je z glavo Krizmanič najprej zadel prečko, Maloku pa streljal preko vrat Handanoviča. Rezultat polčasa je bil 1:1. No, v drugem polčasu pa so naši pubeci le postavili stvari na svoje mesto. Že v 51. minuti je za vodstvo z 2:1 zadel Milivoje Novaković. Tri minute kasneje je v kazenski prostor Gorice lepo prodrl Šme, Sumić je napravil prekršek in sodnik Kamplet je pokazal na najstrožjo kazen. Izjemno jo je izvedel Dino Hotić. V 75. minuti smo videli edini poizkus Gorice v drugem polčasu, ko je tako preizkusil Handanovića Pejić. No, v 76. minuti pa je Novaković postavil končni izid tekme, po krasnem prodoru Hotića je hladno krvno premagal vratarja Juriča. Štiri proti ena, četrta zmaga na četrti pripravljalni tekmi, naslednji prenos, ki ga pripravljamo, pa bo 1. februarja v živo iz Turčije.